Po 3 odigranih krogih v gosteh so se nogometaši Dravinje Kostroja zopet vrnili na domačo zelenico na Konjiški Dobravi, kjer so pričakali predzadnjo ekipo druge lige, ekipo Kalcerja iz Radomelj. Konjičani, še vedno trdno zasidrani na dnu lestvice, so na zadnjih 3 tekmah v gosteh pri Garminu in Šenčurja in ekipi Krškega dvakrat izgubili z rezultatom 0:3 in enkrat igrali neodločeno pri Šmartnemu 1928. Tekma 12. kroga v drugi slovenski nogometni ligi je potekala v soboto 5. novembra pred okoli 100 gledalci, ki so bili priča prvi zmagi domačih nogometašev doma, kot tudi v letošnji sezoni nasploh, in s tem po 3 remijih prvemu trojčku točk na letošnji ligaški lestvici. Zmago je za Dravinjo Kostroj z golom iz prostega strela v 79 minuti dosegel Brane Vodopivec, ki mu je po 2 neuspešnih poskusih v prvem polčasu v tretje uspelo. Prvič je streljal v okvir vrat že v 9. minuti, drugič pa le nekaj minut zatem iz prostega strela iz okoli 30 metrov. Oba poskusa je gostujoči vratar Uroš Jurančič zanesljivo ubranil. Za domačina sta v prvem polčasu poskusila še Janoš Štante v 20. minuti in Žiga Čakš v 23. minuti, vendar je bil gostujoči vratar obakrat zanesljiv. Gostje so v prvem polčasu streli na gol zagrozili dvakrat, in sicer v 12. minuti po podaji Samirja Keriča Matic Šeferovič in v 23. minuti Emir Ljubljankić. Domači vratar Sebastijan Čelofiga se ni pustil presenetiti in je domači gol zadržal nedotaknjen. Ob koncu prvega polčasa si zaradi nevarne igre prvi rumeni karton prislužil še Janoš Štante. Glavni sodnik Kovačič iz Ljubljane je bil odločen, kasneje še nekoliko bolj, saj Štanteto v 74. minuti pokazal še drugi rumeni karton in s tem domačina predčasno poslal v garderobo. Domači nogometaši so tekmo končali z igralcem manj. En rumen karton si je prislužil tudi gostujoči nogometaš Jure Škafar, prav tako zaradi nevarne igre. V drugem polčasu se je pričel pritisk Kalcerja na domači gol, vendar je uspel Čelofiga obraniti prav vse poskuse gostov iz Radomelj. Najprej v 50. minuti poskus Nika Snoja. Nato v 58. minuti odličen prodor Alena Lizalovića. Nekaj minut kasneje je iz prostega strela poskusil še Velimir Varga in v 67. minuti ena najlepših priložnosti za Kalcer, močan strel Darka Karapetrovića, Sebastijan Čelofiga tudi tokrat zanesljiv. Po edinem golu na tekmi v 79. minuti sta trenerja izvedla še zadnje menjave in tako poskušala preobrniti potek igre oziroma zdržati rezultatsko prednost. Zadnjo priložnost izenačiti je imel v 90. minuti za goste Marko Lunder, vendar je tudi tokrat Čelofiga sicer s krajnimi močmi uspel žogo odbiti v stranski kot. Domačinom je tako uspelo, če tudi z igralcem manj, ubraniti rezultatsko prednost enega gola. Po 12 odigranih kolih se nogometaši Dravinje Kostroj s 6 osvojenimi točkami še vedno oklepajo zadnjega mesta. Do ekipe Kalcerja jih še vedno ločijo 2 točki. Za nove točke se bodo v 13. krogu 13. novembra v gosteh borili z ekipo Aluminija iz Kidričevega. Naslednja domača tekma bo za nogometaše Dravinje 19. novembra, ko bodo gostili ekipo Šampiona iz Celja. Trener domače ekipe Marjan Marjanović je po tekmi povedal. To je čisto športnega stališča je temu tako, vendar iz psihološkega stališča za to ekipo, katera je do dobra spremenjena, katera je tako pomlajena, da je res bila ta zmaga potrebna. Jaz moram reči, da smo si mi zmago tudi na kakšni od prejšnjih tekmi zaslužili. Enostavno nismo imeli sreče, danes je bila sreča na naši strani, to je tudi nekaj. Trajalo precej dlje, kot tiste 4 kroge, ko smo govorili na začetku sezone. Trajalo, ampak je po 4. krogu šlo 6 igralcev, a jih naštejemo. Ja, po 4. krogu ni bilo več Močiča, po 5. ni bilo več Hvaleca, po 5. ni bilo več Černeca, po 4. ni bilo več Peše. Zdaj imamo še Petraka, da nimamo, to je vsakokrat je nek osip, vmes pride še kakšna poškodba, kak karton in mi smo danes v kadru s 13 igralci oziroma 14 golman, katerega čez teden niti enkrat ne vidim na treningu. Še naprej pa predvsem zadetke zelo težko. To je zdaj, tak jaz nisem trener, kateri bi valil breme samo na igralce v konici napada. Evidentno je, da nam en klasni strelc manjka, predvsem
da bi razbremenil Štante, Janoš, da bi razbremenil, da bi Janoš imel nek support v tem in to tip, kateri hrbtno igra golu, kateri zna žogo zadržati, kateri ima tudi neko tehnično predznanje. To bi nam odgovarjalo. Trenutno nimamo to, kar imamo, je to. Jaz sem hvaležen trenerju mladincev, da mi 2 mladinca odstopa, katera imata kar zavidno minutažo, da ne bom rekel, da sta glih standardna. Tako da s temi pobi, od katerih ne pričakujem, da iznesejo breme, vendar tako kot na vseh ostalih, tudi na njih je nek pritisk. To prav pred to tekmo kazalo, da boste celotno ekipo in mladinsko, je bilo blizu tega. Meni se niti ne ljubi komentirati te težave, ker sem se na nek način težko je predvsem zaradi tega, jaz bi bil kar tiho, če bi igrali v ligi s tako neorganiziranimi drugimi klubi. Ampak poglejte, danes kakšne ekipe prihajajo, kako je vse skupaj to in temu je treba odgovoriti. Do konca še jesenskega dela sta še 2 tekmi, verjetno še boste poskušali tudi na teh 2 pozitivna rezultata. Še zmeraj je samo 2, takole vam bom povedal, 2 zmagi v nizu bi pomenile že ogromno. Že zdaj več ne izgleda ta zaostanek nenadoknadljiv. Vse se da nadoknaditi. Samo je stvar, koliko nas je, kaki smo, a imamo drugoligaško kvaliteto, a je to sploh interes kluba, da smo v drugi ligi. Takrat se lahko vsem drugim menimo. Stanje v ekipi je kakšno, bodo uspeli v bistvu po zimi zadržati te igralce? To je vprašanje za nekoga drugega. To je glih na enem od močnejših kvizov za 1 milijon evrov.